Otroci prihajajo iz šol, osnovna šola Antona Tomaža Linharta, osnovna šola Frana Saleškega Finžgarja Lesce, osnovna šola iz Lipnice in pa osnovna šola Antona Janše. Letos je bilo 39 odličnih učencev. Kakšen je recept za odličen uspeh? Ja, predvsem trdo delo, to je nekaj najpomembnejšega. Šola je itak tako težka, kakor si jo sam narediš. Več, kakor delaš, pa več, kakor sprot, boljš ti gre, tako da. Česa se boš najbolj spominjala v devetletki? Najprej itak vseh prijateljev, pa pa učitelj, pa seveda zabave med kukam, tako da. Kam odhajaš? Na gimnazijo Jesenice. Tudi ti si vseh devet let odličen, si veliko časa posvetil učenju. Ja, ne tako veliko. Šele v 8. sem se začel učiti, sem v 7. so ocene šle malo na slabš, pa sem se pa mogel bolj potruditi. Sam ne, drugače ne tako veliko. Česa se boš spominjal v šoli? In vseh sošolcev, pa učiteljev tudi. Kam odhajaš na počitnice? Na počitnice gremo letos na Hrvaško pa v Italijo. In kam odhajaš po devetletki? Na Kranjsko gimnazijo. Uspešno pot naprej. Hvala. Recept za odličen uspeh? Ja, jaz bi rekla, da pač mori se moraš rad učiti, no? Ker ima tisti, ki se ne učijo radi, tudi imajo tako dobrih ocen. Pa velikokrat pač poslušati pri pouku. Seveda, če imaš dobro učitelj, še boljše, no, za zdravje. Veliko časa posvetila učenju? Odvisno pa kakšnih predmetih, recimo pri matematiki sem mogla malo več se učiti, pri ostalih pa malo manj. Kateri predmeti je bil najljubši? Zgodovina, športna pa angliščina. Kam odhajaš zdaj naprej? Grem na gimnazijo Franceta Preširna na splošni oddelek. Se je bilo treba veliko učiti, da si bila odlična? Ja, veliko. Kateri predmet ti je bil najljubši? Gospodinstvo. Pa še? Tehnika, pa likovna. Koliko ur si posvetila na dan učenju? Koliko je bilo treba se učiti. In sedaj zaslužene počitnice, kje jih boš preživela? Doma pa z družino ga imam še na morje. Kakšen je tvoj recept za odličen uspeh? Veliko truda, ne vem. Pravzaprav poslušati pri pouku, pa kdaj se učiti. Učiti se pa pred ta zadan moment. Kateri predmet ti je bil najljubši? Meni osebno zgodovina. In kam odhajaš? V gimnazijo Kranj, na splošni oddelek. Župan Cirek Globočnik je bil prijetno presenečen, da je bilo letos med mladimi bistveno več odličnjakov kot v preteklih letih. Zgleda, da so tako nadarjeni in da so imeli tudi podporo svojih učiteljev, profesorjev in sem v bistvu navdušen, no, da imamo toliko odličnih učencev, učenk. Seveda smo pa tudi malce pokrmljali o njihovi prihodnosti, tako da sem jim zaželil predvsem v poletnih mesecih počitka, v nadaljevanju pa čim bolj uspešno šolanje, ker sem prepričan, da bodo ostali v naši sredini, zelo pomembno, da se izobražujejo, da bomo potem imeli čez kakšnih 10 let dober kader, ki nas bo peljal naprej.